tokrat v občinskem informatorju. V Lenartu podpisali pogodbo za izgradnjo čistilne naprave. Osnovna šola Gustava Šilika Maribor pogosto tarča vandalov. Otvoritev novega avtobusnega postajališča v Malečniku. V vaškem središču starše pripravili že 18. pozdrav jeseni. Vse več ljudi se odloča za nakup e-koles. V Sveti Ani so uspešno izvedli državno prvenstvo v namiznem nogometu. Lepo pozdravljeni. V petek 10. septembra sta bili na zelenici pri vrtcu Lenart podpisani izvajalski pogodbi za gradnjo čistilne naprave Lenart. Pri podpisu je bil prisoten tudi minister za okolje in prostor Andrej Vizjak. Z načrtovano investicijo se v Lenartu ureja odvajanje in čiščenje odpadnih voda, hkrati pa se omogočajo kapacitete za prevzem grezničnih gošč in blata iz malih komunalnih čistilnih naprav. Torej, ta projekt izgradnja čistilne naprave s prečrpalnim vodom in fekalno postajo, to je pravzaprav največja naložba, lahko mirno rečem, v zgodovini naše občine. Gre za 5.600.000 evrov naložbo. S tem bomo mi celovito rešili, tako kot je minister prej dejal, tudi ta naš velik problem komunalni odvajanje in čiščenje odpadnih voda. Zato to je projekt tudi za naslednje generacije, zato tudi danes tukaj v vrtcu simbolično to pogodbo podpisujem. Župan poudari, da so namensko za podpis pogodbe izbrali lokacijo vrtca. Ker pa so najmlajši pripravili program, so morali sodelovati tudi politiki. Pri podpisu je prisoten tudi minister za okolje in prostor, ki je po podpisu povedal, da je vesel, da se s tem rešuje okoljska rana te občine. Občini je uspelo s kandidaturo na evropska sredstva v okviru dogovora za razvoj regij. Odločitev je sprejeta. Sedaj so še določene formalitete za narediti, pogodba o sofinanciranju, ne dvomimo, da bo to tudi uspešno zaključeno. Tako da na nek način je ta najin pogovor bil povezan z nadaljnimi še operacijami na to temo. Vrednost investicije znaša dobrih 5,5 milijona evrov. Od tega evropska sredstva znašajo nekaj manj kot 3 milijone evrov, Republika Slovenija za investicijo zagotavlja skoraj 700 tisoč evrov. Ostala sredstva bodo zagotovljena iz občinskega proračuna občine Lenart. Da bi se projekt podražil, jih ne skrbi. Mi smo dobili ponudbe v okviru ocenjene vrednosti. Danes bomo z dvema izvajalcema to podpisali, njih že poznamo in prepričan sem, da bomo tudi v teh cenovnih okvirih ostali. Minister je poudaril tudi, da imajo namen v prihodnje sofinancirati sisteme odvajanja in čiščenja odpadnih voda. Namreč čistilne naprave so ključnega pomena varstva okolja, zlasti varstva podzemnih voda in so prepotrebna. Imamo tudi tu kar nekaj opominov Evropske komisije in ta korak, to se pravi s to čistilno napravo, je izredno pomemben korak naprej v tej smeri. Tako da tudi v prihodnje bo država sofinancirala tudi manjše sisteme odvajanja in čiščenja odpadnih voda pod 2000 populacijskih ekvivalentov, kar menimo, da je s tem potrebno nadaljevati in za naslednjo finančno perspektivo imamo in tudi iz načrta za okrevanje in odpornost imamo kar približno 50 milijonov evrov sredstev za te namene. Predvidena biokemijska zmogljivost čistilne naprave je 4950 priključnih enot. Hidravlična zmogljivost pa 30,93 kubičnega metra na uro pri sušnem in 267,8 kubičnega metra na uro pri deževnem dotoku. Najstniki v zadnjih mesecih za druženje uporabljajo zunanje prostore osnovne šole Gustav Šilih. Uničevanje ograje, da lahko dostopijo do igral in na to poškodujejo tudi lete, se dogaja vsakih nekaj dni. Ravnateljica si želi, da bi s to vrstnim početjem prenehali. Otroški smeh, medtem ko se otroci igrajo na igralih, je neprecenljiv. A najstniki zadnje čase vse pogosteje kot prostor za druženje uporabljajo igrala osnovne šole Gustava Šiliha Maribor. Smo se združili z domom Antona Skale, tako da imamo zdaj tukaj res en tak velik skupen prostor, tudi zunaj, ne samo znotraj šole. S pomočjo donacij so uredili travnato igrišče in postavili igrala. Aktivne tudi naše učiteljice in pa seveda tudi otroci. Ravno tako s pomočjo donacij smo pridobili igrala in
na zadnje še trampolin. To je seveda za naše otroke, bom rekla, zelo dobrodošlo za vse njihove, razvoj vseh njihovih predvsem motoričnih sposobnosti. Žal pa se v zadnjih mesecih pogosto srečujejo z vandalizmom. Želja je, da bi bila družbena odgovornost tolikšna, da ne bi potrebovali pomoči policije. In kljub opozorilom, opozorilom tem najstnikom, pravzaprav ki iz okoliških, predvidevam, da blokov in hiš pač v okolici te naše šole to počnejo, kljub temu, da smo tudi že klicali policijo in varnost, nekako se stvari še niso umirile. Zato, da uporabljajo igrišče, so primorani preplezati ograjo, pogosto pa jo za vstop tudi uničijo. Hišnik vsako jutro pobere na kupe smeti, ki se pojavljajo znotraj tega travnatega igrišča in moram reči, da smo res žalostni, da se to pojavlja. Zato bi res apelirala na vse tukaj okoliške stanovalce, da mogoče malo tudi sami pač pogledajo, kateri otroci, če so mogoče tudi njihovi, vemo, da so pač najstniki zelo nadobudni in vse, ampak kljub temu to so stvari, ki se mislim, da pač ne bi smele dogajati. Ne le uničevanje ograje in igral, težave imajo tudi z uničevanjem same stavbe. Pravzaprav imamo s tem probleme težave že nekaj let. Tu je recimo primer oken, ki smo jih menjali v spomladanskem času, nam je menjala mestna občina Maribor in te žaluzije so bile mogoče en mesec tukaj in se je že pač pojavilo, so se že pojavili grafiti in ti grafiti so tudi odzadje pravzaprav po vsej fasadi šolski. Želeli so si urediti tudi igrala za prvo in drugo šolce, a zaradi skrbi, da bi uničevali tudi ta, tega niso storili. Ravnateljica poudari, da je vesela, da se najmlajši družijo, zato imajo dostop do košarkaškega in nogometnega igrišča, a si srčno želi, da se uničevanje igral in šole konča. Avtobusna postajališča v Malečniku so v precej slabem stanju. V preteklih dneh so v Malečniku pridobili dolgo pričakovano prenovo postaje pri osnovni šoli Malečnik. Namen imajo urediti tudi hodnik za pešce in podporni zid, več pa v prispevku. V krajevni skupnosti Malečnik Ruperče so otvorili novo avtobusno postajališče pri osnovni šoli Malečnik. Gre za dolgo pričakovano prenovo. Zelo smo hvaležni in veseli, da smo pridobili v naši šoli avtobusno postajo, kjer bodo učenci lahko varno stopali na avtobus, saj so sedaj hodili po cestišču, stopali ob robu cestišča in je bila njihova pot veliko krat nevarna, saj so tudi bila ob cesti parkirana vozila, tako da so se učenci premikali, tekali in hodili tudi po cesti. V preteklosti so bili na osnovni šoli deležni več izvedenih projektov, a polni upanja zrejo tudi v prihodnost. Za šolo je to izrednega pomena. Sicer bi še potrebovali nekaj parkirnih prostorov, saj naši starši in tudi krajani ob večjih dogodkih nimajo pač ne morejo nikjer pustiti svojih vozil. Tako da upamo, da se bodo te investicije še nadaljevale. Ne le avtobusno postajališče, urejen bo tudi hodnik za pešce in podporni zid pri osnovni šoli. Imamo še tu zadaj za sabo en velik hrib, ker onemogoča širitev cestišča. In s tem, ko bomo mi še pridobili drugo leto ta hrib odstrani, bomo pridobili širitev ceste, dodatna parkirišča, ki so nujno potrebna, tam v križišču za Hrenco pa pride še avtobusno obračališče, ker se avtobus pravzaprav zdaj obrača nasprotno z prometnimi predpisi. Kraji so s splošnim stanjem avtobusnih postajališč v njihovi krajevni skupnosti razočarani. Kritizirajo, kakšne postaje imamo v Malečniku. Mi se že dalj časa, več let trudimo, da se te avtobusne postaje zamenjajo in smo s tajnico prejšnji mesec hodila na teren, posnela vse te avtobusne postaje in na občini so pravzaprav bili šokirani, kakšne avtobusne postaje tu v Malečniku obstojajo. Največjega pomena pa je zagotovo varnost naših najmlajših, za kar je s tovrstnim projektom zagotovo poskrbljeno. Ob pogledu na zares dotrajanje postaje na drugih lokacijah pa bodo potrebo po ureditvi zagotovo prepoznali tudi na mariborski občini.
vaškem središču starše so se poslovili od poletja in pozdravili jesen na tradicionalni prireditvi. Na pozdravo jeseni so se na stojnicah predstavila domača društva. Imeli so povorko starodobnih vozil, trgate v potomke stare trte. Gostovale so tudi vinske kraljice in delegacije pobratenih občin. Obiskovalci pa so lahko jedli tudi bograč, ki ga je skuhal sam župan. Obiskovalci pozdrava jeseni v starših so bili zadovoljni. Ja, mi zelo lepo, no. Kot vsako leto se tudi letos smo se udeležili te prireditve. Letos ima celo naša kmetija štand, kjer lahko ljudje poizkusijo naše mlečne izdelke. Zelo lepo, ker je vreme lepo, tako uživamo. Ja, seveda. Vse nismo prvič tukaj, smo že večkrat prišli na to pozdrav jeseni in se mi zelo dopada. Zelo všeč. Zanimivo, vsako leto smo tukaj, razen lani. Ne, lani ni bilo. Lani ni bilo, ja. Drugače pa všeč. Nimamo kaj, imamo postojnico tam, upokojenci lepo, starške. In tu uživamo. Letos so imeli na že 18. tradicionalni prireditvi kar 27 stojnic, na katerih so se predstavila domača društva s svojimi dejavnostmi. Gre za turistično prireditev, že 18. po vrsti. Gre za to, da na stojnicah predstavimo domačo kulinariko, s tem združujemo tudi vsa društva, letos se deluje 27, ki pa so na vsaki stojnici nekaj posebnega, z dobrotami iz tega okolja ali pa tudi cele Slovenije. Tako da želimo pač na ta način popestriti in nekako kuhinjo domačo, ko ženske doma uporabljajo, to prenese sem v našo vaško središče in tukaj potem lahko pokušamo vsi, ki se udeležimo te prireditve. Čisti namen je pospešiti turistično ponudbo v občini starše in seveda s tem nekako širiti obzorje našega kraja v okolici Slovenije. Isti dan so imeli tudi trgate v potomke stare trte in povorko starodobnih vozil. Sestavni del te prireditve je tudi vinska trgatev potomke stare trte, ki smo jo opravili, tudi pridelali mošt, ga tudi z vinskimi kraljicami in viničarjem ter gospodarjem vinske trte poskusili. Pravi, da je na dobri poti do zoritve dobrega vina in pa seveda, kar je bilo pa še bolj pomembno, je pa to, da okrog 50 udeležencev z povorki starodobnikov, kjer so predstavili tudi najstarejši traktor letnik 1950. Župan starš pa je tokrat bil pravzaprav kar glavni kuhar, saj je skupaj z ekipo skuhal bograč in ga tudi delil. Tukaj je naš bograč, ki ste ga prej posneli. Upam, da je dober, da ga boste poskusili. Kaj rej rečem? Pričakoval sem, moram biti malo več ljudi, ampak očitno ta čas COVID-a ne prizanaša tudi za takšne stvari. Kljub temu, da smo se potrudili, da upoštevamo vse ukrepe, ampak upam, da se bodo ljudje prišli še, saj še čas. Prisotni so bili tudi predstavniki pobratenih občin. Danes so tukaj župan občine Dobo Istok, potem je tu predsednik občinskega veča občine Kolan in pa ansambl, ki ga slišite iz Male Subotice. Sodelovanje vseh je tako uspelo in v starših so ponovno pokazali, da zmorejo tudi združevati tako društva kot tudi posameznike. V občini Hoče Slivnica so v okviru tedna mobilnosti predstavili e-kolesa, katerih uporaba je v zadnjih letih precej v porastu. Teh se pogosto poslužujejo predvsem starejši. V prometu pa lahko opazimo tudi tiste ležeče, ki vzbudijo največ zanimanja. V okviru tedna mobilnosti so pred večgeneracijskim centrom občine Hoče Slivnica pripravili predstavitev e-kolesa in ležečega kolesa. Zakaj e-kolo? E-kolo v bistvu ti nudi nekaj več kot navadno kolo. Vidiš, mnogo več lahko v krajšem časovnem obdobju. V zadnjih letih se čedalje več ljudi odloča ravno za nabavo takšnih koles. Veliki porast električnih koles pri starejših osebah, ki pa dejansko ne potrebujejo nekaj bolj močnega oziroma nekaj bolj večjega, je čist dovolj, da jim pomaga dejansko priti do neke točke A do točke B. Čeprav pomislimo, da je vožnja z e-kolesom nekoliko lažja, temu ni tako. E-kolo ni dejansko kolo, ki bi omogočilo nekomu, da bi zdaj pa dosti lažje kolesaril oziroma nekaj, v tem smislu, da ne bi kolesaril, da se ne bi trudil. V vsakem primeru
prijeli kolesa se moraš dejansko tudi truditi, moraš kolesariti. Ogledali smo si tudi ležeča kolesa in zanimalo nas je, iz kakšnih razlogov se odločijo za nakup. Da lahko ležim, da ne trpim, ne križ pa noge. Ker pa imam pač vseeno bolezen, pa ne to prav prije. Govorili smo tudi s Petrom, ki se že od leta 2006 ukvarja s promocijo ležečih koles. Pojasnil nam je, kaj je njihova največja prednost. Začelo se je predvsem z dvocikli. Tri cikli so prišli tam okrog 2010-2012. Danes so tri cikli bistveno bolj popularni od dvociklov, medtem ko na začetku je bilo ravno obratno. Zdaj, zakaj je do te spremembe prišlo, ne vem. Osebno lahko rečem, da tri cikle predvsem uporabljam za daljše ture, se pravi za potovanja. Je idealno, ker imam rad klance in kadar si na treh kolesih ne rabiš skrbeti za ravnotežje. Ne? Pri klasičnem kolesu ali pa na ležečem dvociklu moraš vsaj nekaj 3-4 km na uro voziti, da lahko vzdržuješ ravnotežje. V planinah je pa najlepša okolica, ne? In takrat na klasiki predvsem gledaš v tla, na triciklu pa se lepo nasloniš nazaj in imaš panoramski razgled. In kako na voznike takšnih koles gledajo ostali udeleženci v prometu? Mene pozdravljajo, najraje pa imam kolesarsko progo, mislim, ki se lahko pelajo varno, pa se dobro počutiš. V prometu bi rekel, da je predvsem na tricikli boljša od dvociklov. Zakaj? Zaradi tega, ker si širši, poleg tega vsi mislijo, da si invalid in dejansko ne prehitevajo škarje, ker vsi vemo, da dejansko avtomobili pri nas peljajo mimo tebe, ne vem, 2-3 cm stran od krmila, brez da so tudi prehitevali. E-mobilnost je zagotovo prihodnost. V avtomobilu, kjer se lahko prevaža več ljudi, se velikokrat prevaža le en sam. Nekatere raziskave pa kažejo, da več kot polovica avtomobilov prevozi manj kot 6-kilometrsko pot. S prehodom na e-kolesa tako pripomoremo k manjši onesnaženosti okolja. V Sveti Ani se je čez vikend odvilo državno prvenstvo v namiznem nogometu. Za mnoge nenavadno tekmovanje. A od letošnjega februarja je namizni nogomet v Sloveniji uradno priznani šport. Državna prvenstva pa se odvijajo že vrsto let. Na državno prvenstvo namiznega nogometa v Sveti Ani so prišle ekipe iz vse Slovenije. Prihajajo iz celotne Slovenije, iz Primorske, z Gorenjske, z Notranjske, z Bele krajine so. Mi tukaj domačino imamo trenutno 5 ekip. Mislim, da je vse skupaj 20, 21 ekip. Zanimivo je, da se posamezne tekme lahko odvijajo v 10 minutah, trajajo pa lahko tudi pol ure ali več. To je predvsem zaradi tega, tukaj danes igramo po švicarskem sistemu, 2 igri do 5, po domače 2 na 2 dobljanje. Kdor da prej 5 golov, ta zmaga, za pa en gol lahko daš, ne vem, v 2 sekundah, lahko pa prvi gol pade komaj po 5 minutah, zato je ta razpon med 10 minutami lahko igra, tudi traja 45 minut. Med dvojicami sta bila najboljša Primorca Dejan Kocjančič in Matej Vidergar. Ta nam je povedal, da so tudi pred uradnim priznanjem imeli državna prvenstva. Imamo pa že prvenstva, vse mislim, da od leta 2006 ali 2007. Vsako leto, lansko leto, pa vemo, ko je bilo, pač je bilo dejansko nemogoče izvest. Že leto smo bili malo bolj zaskrbljeni, kako bo s tem COVID-om pravili in te stvari. Ampak na koncu se, hvala Bogu, išlo in upam, da bo res dobro prvenstvo bilo. Sicer pa se lahko namizni tenis igra tako v dvojicah, kot tudi posamezno, ena na ena. Ker je zelo pomembno, ne samo tehnično, ampak tudi taktično in najbolj pa seveda mentalno, da prideš pripravljen na mizo in da odigraš svoj maksimum, kakor ga lahko odigraš, da se ne bojiš, da se ne treseš in tako. Seveda, ko so pomembnejše tekme, pride tudi čustva do izraza, mogoče kakšenkrat tudi preveč čustev, ampak zato imamo tudi sodnike, da pač regulirajo vse skupaj in da pač se trudimo po vseh najboljših močeh in na koncu seveda, oni, ki zmaga, je zelo vesel, oni, ki zgubi, je malo manj vesel, ampak mi smo vsi veseli, da lahko sploh igramo letos, da je iskreno povedano. Najbolj veseli so bili tokrat zmagovalci. To sta državna prvaka Kocjančič in Vidergar, med amaterji pa domačina Matej Kocbek in Dušan Muhič. Toliko za nocoj oddaje občinski informator. Poglejmo še, kaj se te dni dogaja v naših krajih. V četrtek ob 18. uri bo svečana akademija ob 150-letnici PGD Ptuj. V petek tekom dopoldneva pa bo v Hočah otroška mini olimpijada. Sveže novice pa najdete na spletnih portalih lokalec.si in mbreport.si. Želim vam lep dan še naprej in nasvidenje.